Brki niso v bistvu nič drugega kot dlake. Pač dlake pod nosom, a ne? Brki, brada, kosmate prsi, kosmate roke, kosmate noge in pa seveda kosmat hrbet. Človek ima velik dlak. Ne moramo glih skriti, da smo se iz opic razvili majmoni. S posebno točko se nam bo zdaj predstavil Fikonja Band! Raste mi ful dlak. To brki sove vsak petak. Smrk, smrk. Ti imaš še brado poleg brk. Jaz imam še brado poleg brk, yeah. Zavidam ti, da zgledaš kakor grk. Oh, fuck. Po hrbtu imam milijone dlak. Ti tud? Jaz tud. Nisem vedel, da tudi ti si tak obet. Ova dala hrbta na ogled. Da vsak lahko bo rekel, ti si kmet. Oh, fuck. Po hrbtu ima milijone dlak. Tega nima danes kar vsak. Oh, shit. A misliš, da bi mogel se pobrit? In ne sprašuj, kako je moja rit. Okej. Okej. Ko da tega nisi rekel zdaj. Greva mi dva na refren naprej. Bad shit fuck. Pred nama skrije se lahko tudi volk odlak. Tolk mava dlak. Prodavaj jih, če hočeš biti tudi ti junak. Ni lahko se prit, saj rezilo ostro te na koncu znašel bit. Lepo kosmat je bit, ženske saj novembra nehajte se prit.